Ja, jaz trdim, da so te trditve neupravičene. Prvič kot prvič je potrebno sploh, ko se uporablja izraz mobing, vedeti, kaj sploh pomeni mobing. To definitivno ni v nobenem primeru še neprimerno obnašanje. Poleg ne, jaz tudi trdim, da nimam neprimernega obnašanja. Včasih moram celo reči, da mi je zelo, zelo težko, ker je veliko dela v upravi, ker nas je majhen tim tukaj v upravi, da jih celo sem premalo z njimi, da jih včasih nekateri na zdravstvenih postajah po cel mesec ali pa še več ne vidim. Tako da tudi z tega vidika bi zelo, zelo težko izvajala kakršnekoli takšne ukrepe, ko pravijo in mi učitelji.